Divjo, moje ime je Mateja in sem vodnica po Ljubljani. Čas osamitve sem izkoristila za prebiranje zgodb Ljubljančanov, ki so se tudi spopadali z obdobji težkih kožnih bolezni. A veste kaj? Za vsakim dežjem posije sonce. In takšno sonce je v Ljubljani posijalo v času baroka. Ko ste se sprehajali, ste že opazili čudovito obnovljene velike baročne stavbe? Pokukajmo za zidove teh mogočnih stavb. Skupaj bomo spoznali, kako so živeli takratni plemiči, trgovci in kakšne načrte so imeli intelektualci. Pridite, zdaj je čas, da se spoznamo.